Projekt je vreden 6,5 milijona evrov. Od tega bo 3 milijona 600 prispeval Evropski sklad, medtem ko pa 800 tisoč bo prispevalo država Republike Slovenije. Velik del kolesarske povezave bo potekal skozi krajevno skupnost Veliki Podlog. Vsekakor verjamemo, da je to en plus zadeva za te kraje, pa tudi seveda za varnost kolesarjev. Seveda z upanjem, pričakovanjem, željami in tudi zahtevo, da se potem organi, ki so za to odgovorni, spravijo kolesarje na kolesarske steze. Ker bo kolesarska povezava potekala tik ob njivah, predsednica sveta krajevne skupnosti opozarja tudi na možnost zemlje na cesti. Ampak jaz mislim, da bodo z voljo in tudi z nekimi kompromisi tudi kmetje videli in spoznali prednost te ceste in pa tudi seveda počistili za seboj, kolikor bo to potrebno. Kolesarsko povezavo naj bi zgradili do maja prihodnje leto.